Mi torej vidimo prihodnost središča multifunkcionalnosti, ki ne vključuje samo nakupovanja, temveč nudijo užitke v kulinariki, preživljanju prostega časa in kulturnemu udejstvovanju. To še posebej velja za lokacije kot je Šiška, ki so znotraj središč. In tako je tudi zasnovana Šiška. Zdaj pa mogoče malce več o samem projektu Šiška. Kot ste verjetno že vsi opazili, se bo Šiška imenovala Aleja. Izbrali smo slovensko ime, ime, ki želimo, da se vklopi z lokalnim okoljem in z ljudmi, ki tukaj prebivajo. Aleja predstavlja urbano alejo oziroma drevored, kraj srečanja in preživljanja prostega časa. Obiskovalcem bo aleja ponujala prostor za potepanje, za doživljanje posebnih dogodkov, prijetnih druženj in nahajala se v mestnem središču in urbanem okolju. Gre za nov prostor sodobnega, urbanega druženja, ki bo povezovalo več generacij. Novo središče bo dinamično in tudi sama arhitektura centra z elementi kraja je vključena. Na strehi nakupovalnega središča bo zelenjena streha, ki bo na voljo za športne aktivnosti, se pravi vse v skladu z drevoredom, tekom, mogoče bi rekel, tek na strehah mesta. Nekaj o samih podatkih. Gradnjo smo začeli junija 2017. V investicijo smo do sedaj vložili približno 70 milijonov evrov. Aleja bo odprla 700 novih delovnih mest. Arhitekturo za ta objekt je naredil priznani biro ATP, arhitekti in inženirji. Trgovine, gostinska ponudba in storitve se bodo razprostirali na 32 tisoč kvadratnih metrov površin. Dodatno pa bo na 6 200 kvadratnih metrih aktivna streha, kjer bo vsak športnik lahko imel vse, kar si lahko poželi. Od tekaške steze, ki je dolga 300 metrov, do fitness naprav, velikega otroškega igrišča in multifunkcionalnega igrišča za košarko, odbojko in rokomet. Verjamem, da bodo na tem igrišču, ki ima mere profesionalnega igrišča, enkrat zaigrali tudi velika košarkarska imena, ki jih vsi poznamo in mislim, da smo ponosni na njih. Za Alejo prihaja v Slovenijo tudi paradni projekt za gostinsko ponudbo. To bo prvo nakupovalno središče, ki bo imelo resnično pravi food court. Ne prinašamo pa samo novih blagovnih znamk, ampak tudi mnogo dodatnih storitev, ki bodo polepšale dneve našim obiskovalcem. Sama zgradba, kot vidite, je 3 nadstropja in se nahaja tudi spodaj 2 nadstropje kletnih etaž. V centru je uporabljena najnovejša tehnologija tako na področju LED, svetil, kot tudi uporabili bomo lasten sistem prezračevanja, s katerim prihranimo na energiji, kot na drugi strani poskrbi za posebno kakovost bivanja v teh prostorih. Pravi vrhunec našega objekta pa je fasada objekta. Fasada objekta je narejena iz posebej obdelanega legiranega jekla in bo posnemala luske zmaja, simbola z grba mesta Ljubljana. SES pri načrtovanju svojih nakupovalnih središč vedno upošteva lokalne vidike in tako je tudi v tem primeru. Ponosni smo na to. V Aleji se bo predstavila mešanica najboljših trgovin, ki so prisotne v Sloveniji.
Na voljo bo 80 trgovin. Oddanih imamo več kot 95% površin. Nekaj malega je ostalo za res tiste najboljše. Aleja predstavlja in bo ponudila prebivalcem Šiške neposredne številne blagovne znamke, ki jih poznamo in so uveljavljene. Najbolj modern Interspar, največjo drogerijo Miller in pa modno ponudbo XYZ, Hervis, H&M in tudi tehničnega trgovca Big Bang. V nakovalno središče pa ne prihajajo samo veliki trgovci, ampak tudi številne priznane blagovne znamke, kot so Intimissimi, Calcedonia, S. Oliver, S. Oliver Black Label, Coma, Pandora, Tommy Hilfiger, Superdry, Bass in ostali. V Aleju pa prihaja tudi nova blagovna znamka na slovenskem tržišču, Sport Vision. V Aleji bomo porabili, oziroma smo bili tudi zelo inovativni, kot sem že omenil, bo vrhunec ponudbe predstavljala gostinska ponudba v povezavi z doživljajskim parkom. Gostinska ponudba bo predstavljala več kot 10% nakupovanih oziroma oddanih površin, kar je veliko več, kot imajo obstoječi centri. V drugem stopju bo na voljo prvi pravi food court oddelek z ponudbo hrane s postrežbo, tako imenovani slow food, in ponudbo hitre oziroma servis prehrane food court. Razprostiral se bo na 2300 kvadratnih metrih in pod veliko stekleno kupolo odprl prostor za prijetno druženje in uživanje kvalitetne kulinarike. Na dodatnih 800 kvadratnih metrih pa se bodo predstavili najboljše kavarne, ki jih premoremo v Sloveniji. Food court bo svojo dodatno športno ponudbo, ki je na strehi centra, odlično medsebojno sodeloval. Poskrbeli pa smo tudi za sam izgled pred centrom. Pred centrom bo postavljeno veliko krožno tlačilna steza oziroma krožni poligon, tako imenovani pump track, kjer bo za obiskovalce navdušene nad kolesarjenjem boste na voljo dve stezi, ena bo dolga 50, ena pa 125 metrov. Nakupovano središče bo imelo tudi najsodobnejši sistem upravljanja oziroma vodenja vozil, električne punilnice, izredno lepe sobe za dojenje, za matere in pa prevejalnice. Na voljo bo tudi največje pokrito otroško igrišče na velikosti več kot 500 kvadratnih metrov. Predstavili bomo prvi planet Lollipop v Sloveniji. To je koncept, ki ga je SES razvil v svojih nakupovalnih središčih v tujini in uspešno obratuje že na 7 lokacijah. Namenjen pa je vsem najmlajšim obiskovalcem od 3. leta dalje. Otroški doživljajski svet planet Lollipop se odliguje predvsem z prilagojeni opremi, kakovostnem varstvu, se pravi, da bodo starši lahko opravljali tudi druge reči, in visokokakovostnih materialih ter ločenih sobah za zabave in preživljanje otroških rojstnih zabav. Center je tudi odlično dostopen, nahaja se direktno poleg severne obvoznice in je dostopen streh uvozov in izvozov. Na voljo bo 1600 parkirnih mest, od tega 1400 pokritih v visoki in svetli garaži. Javno je center dostopen 4 avtobusnimi linijami, tukaj pa bo tudi svoje mesto našel mestna izposojevalnica koles bicikel. Pred centrom bo urejenih tudi 200 parkirišč za kolesa, od tega bo 100 pokritih, se pravi, da sledimo trendu živi aktivno in športno in bo tudi največje pokrito parkirišče za kolesa. Za zaključek mogoče pa samo še nekaj
o sami gradnji. Kot vidite, je gradnja v polnem teku. V letu 2018 smo zgradili grobo okostje, betonska gradbena dela. Uporabili smo 80 tisoč kubikov betona in 12 tisoč ton jekla. Letos smo pričeli z gradnjo suhomontažnih del, hišne tehnike in pa fasade. Dokončanje in otvoritev centra je predvidena za pomlad 2020.